Na aerodromu Slovenj Gradec sta ob letošnji 15. obletnici osamosvojitvene vojne, Zveza veteranov vojne za Slovenijo in Združenje Sever, na stičišču treh dolin in treh pogori, organizirala veteransko srečanje pod naslovom Skupaj v vojni, skupaj v miru 1991-2006. Najprej so organizatori pripravili kratko tiskovno konferenco, kjer smo izvedeli, kako bo potekala celodnevna prireditev. Obenem pa so predstavniki obeh organizacij, ki združujeta veterane slovenske osamosvojitvene vojne, poudarili pomen medsebojnega sodelovanja in enotnosti, kljub temu, da imajo nekatere različne poglede na svoj razvoj. Predvsem želimo pokazati prebivalcem Republike Slovenije, da dve organizaciji, ki so nastali na podlagi vojne 91, med seboj niso skregane, ampak delujejo skupaj, tako kot so delovali 91 skupaj, tako delujemo tudi danes. Pač vsak imamo svoje poglede na določeno problematiko, vendar sodelujemo in želimo, da se to sodelovanje razširi na slehernega prebivalca Republike Slovenije, da skupnimi močmi gremo naprej. Generalni sekretar Policijskega veteranskega združenja Sever je ob tem izjavil, da Sloveniji ni bilo dano, da bi kar tako postala država, ampak je morala že dan po razglasitvi pokazati, ali je sposobna preživeti v tem krutem svetu ali ne, in dodal. Policisti in teritorialci smo bili v prvih vrstah, uprli smo se in prekrižali račune zveznim oblastem in nastala je nova država. Naša vloga s kolegi iz teritorialne obrambe takratne smo se dogovorili, kaj bo kdo naredil. Mi smo pač, ker smo iz policijskih vrst, smo prevzeli ta varnostni del, urejanje prometa in podobno. Iz finančnega vidika pa mi zagotavljamo pijačo za udeležence tega srečanja. Veterani vojne za Slovenijo od države pričakujejo aktivnejšo vlogo pri zaščiti svojega članstva in takratnih dogodkov. Dejstvo pa je, da se udeleženci Holmca in Rožne doline sodišča ne bojijo, saj zločinov ni bilo. Jaz pričakujem, da bo predsednik vlade podprl naša prizadevanja, da se s temi najrazličnejšimi napadi na osamosvojitev Republike Slovenije postavi na svoje mesto. Posamezniki se ne bojimo sodišč, ne bojimo se obtožb, ampak proti temu smo, da se ta proces osamosvajanja Republike Slovenije izkorišča v namene blatenja Republike Slovenije v Evropi in svetu. Kot je še povedal Lisjak, so med drugim uspeli z nekaterimi spremembami zakona o vojnih veteranih. Znotraj obrambnega ministrstva pa so dosegli tudi popravo nekaterih krivic, povezanih s podelitvijo različnih priznanj, ki so bila v minulih letih podeljena udeležencem osamosvojitvene vojne. Ja, po meni več plast, gre za tradicionalno srečanje veteranov. Naš namen je prvi ta, da se združimo, da si izmenjamo o svoje izkušnje, poglede in tudi spomine. Na drugi strani pa hočemo spomniti z takimi prireditvami tudi javnost na letu 91, ko smo pač veterane zastavili tudi svoje življenje v končni fazi za osamosvojitev takrat Slovenije. Na to je sledila osrednja proslava, kjer je zbranim spregovoril predsednik vlade Janez Janša, ki je povedal, da je nastanek slovenske države največji dogodek v vsej slovenski zgodovini. Veličina osamosvojitev pa ni zgolj v oblikovanju države, ampak tudi v tem, da ni bila uperjena zoper nikogar. Ustanovitvi svoje države so Slovenci po njegovih besedah uresničevali naravno in zgodovinsko pravico. Nadaljna zgodovinska dogajanja pa so takratna prizadevanja Slovencev v celoti potrdila. Ni slučaj, da si ravno v 15. letu slovenske države nekateri izmišljajo razne afere, kot so Holmec, Rožna dolina in podobno, je opozoril Janša. Kot zanimivo je izpostavil dejstvo, da so v njih vključeni mnogi, ki so nasprotovali osamosvojitvi. Sedanja slovenska vlada si prizadeva, da bi uresničila tudi ekonomsko plat slovenske osamosvojitve. Nekdo jo bo moral izpeljati in zdi se, da je prav, da je to tista vlada, ki se čuti z dogodki pred 15 leti, še posebej povezana, je dejal Janša. Napovedal je, da se bo z ekonomsko preobrazbo naše družbe in učinkovitejšo slovensko državo izboljšal tudi položaj veteranov, za katere bi moralo ministrstvo za obrambo v zadnjih 10 letih narediti bistveno več. Po teh letih lahko rečem, da
sem ponosen in vesel, da pripadam generaciji, ki je razumela nasmeh zgodovine in ga izkoristila, imela je vizijo, imela je program, imela je zanesljive ljudi, imela je poveljnike, imela je politike, imela je podporo. In jaz sem vesel, da smo to skupaj opravili in da danes lahko s ponosom praznujemo 15-letnico slovenske države. Lojze Peterle tudi pričakuje, glede na vsa potikanja in laži, še aktivnejšo vlogo države. Torej, imamo kar nekaj težav dejansko. Vse kaže, da imamo zasenčen, nejasen zgodovinski spomin, zato mislim, da se tudi dogajajo nenavadne zadeve. Tudi to, da so tako rekoč začetniku slovenske vojske brigadiri v Krkoviču zapisali v enem od slovenskih dnevnikov, da je škodljiv in nekonstruktiven, torej in da ga ni noben zavaroval oziroma poskrbel za njegovo ime, mislim po uradni strani, ne, se mi zdi skrajno nenavadno in bom še enkrat rekel, tako se z osamosvojitelji ne dela. Meni je žal, da moram to javno povedati, vendar Tone Krkovič, niti nihče drug v tem statusu si takega ravnanja ne zasluži in mislim, da je nedostojno. Poleg kulturnega programa sta se na prireditvi predstavila policija, ki je prikazala opremo njihove specialne enote in slovenska vojska. Nadalje smo lahko videli vojaške helikopterje, vojaško letalo Pilatus, oklepno vozilo Valuk in nekaj vrst orožja.